V razredu križancev, kjer je zdaj že res veliko dobrih tekmecev, se pojavlja eno vprašanje. Ali lahko bolj premijske znamke še vedno ponudijo dovolj, da upravičijo res veliko cenovno premijo? Gledate Avtomagazin TV in to je Mercedes-Benz GLA. Čeprav spremembe, vsaj navzven niso najbolj opazne, mi boste pač mogli verjeti, da gre za osveženi GLA. In ker so enake spremembe doletele tudi vse ostale modele na enaki osnovi, razred A, razred B in mislim, da jih je skupaj že kar 7, se splača, da preletimo vsaj enega. GLA je še vedno Mercedesov najmanjši SUV, ki je tekmec BMW X1 in Audi Q3 recimo. Tale tesni pa nosi linijo opreme Progressive, ki velja za bolj elegantno, malo bolj terensko, še vedno pa lahko dobiš tisto agresivnejšo AMG line. Novosti so omejene predvsem na nov svetlobni podpis in nekaj malih sprememb na odbijačih, ki bi jih morali iskati s povečevalnim steklom. Celota sicer se mi zdi, da ne daje enakega premijskega vtisa kot recimo razred A v svojem razredu, je pa oblikovni slog prijetno neupadljiv. Točno to, kar bi se od nekega majhnega družinskega avtomobila v bistvu celo želel in ta mehurčkasta oblika je prostorsko zelo učinkovita, ker je ravno dovolj kompakten, da ga je fajn manevrirati po mestu, v bistvu pa lahko v njega še vedno spraviš eno majhno družino. V prtljažniku imaš od 425 do 1420 litrov prostora, kar je sicer nekoliko manj kot v BMW X1, ampak imaš pa prilagodljivo dno, ki izbriše nalagalne poličke in imaš tudi drsne sedeže zadaj, ki lahko ta prostor po potrebi še nekoliko povečajo. Prav tako se zadnja klop razdeli v razmerju 40-20-40, kar je priročno, če greš družino na smučarski izlet. Če čakate na spremembe, jih tudi v kabini v bistvu ni veliko, ker se v celotni ponudbi teh malih Mercedesov z osvežitvijo ni spremenil veliko, kar je en redkih primerov, ker me to ne zmoti, ker je ta kabina še vedno ena najbolj modernih in prijetnih za uporabo v tem razredu. Pred mano sta še vedno dva velika digitalna zaslona v enotnem ohišju, zdaj z rahlo posodobljeno programsko opremo, ki deluje odlično. Glavni infozabavni sistem lahko uporabljam na dotik ali preko kapacitativnega stikala na volanu. Nimam pa več miške na osrednji konzoli, kar mi je kar malo škoda, ker je bila precej uporabna. Na mest nje je zdaj en mehen prostorček, ki ni dovolj globok za ključe, ni dovolj velik za telefon in res ne vem, kaj kle dela. Nasploh pa v tem avtu se mi zdi, ni toliko odlagalnih prostorov, kot bi si želel od nekega družinskega križanca. Z osvežitvijo so na dotik izboljšali kvaliteto, ni več tistega škripanja plastike, čeprav med vožnjo se pa kar pojav par čričkov, ki so na trenutke malo nadležni in niso ravno na nivoju pričakovan Mercedesa ali tega cenovnega razreda. Drugače pa je ergonomija v tej kabini še vedno nemško urejena, imam vsa bližnjična stikala tudi za zvok in za klimatizacijo, pa seveda imam tudi Mercedesov lajčov, to ambientno osvetlitev, ki ponoč res popestri počutje. Zadaj je več kot dovolj prostora za odrasle, visok strop pomeni, da imam dober občutek prostornosti tudi brez panoramske strehe, ima tudi vso ostalo nujno opremo, ima klimatizacijo, USB priključke, ima mehke obloge na vratih in naslonjalo za roke s priročno oblikovanimi držali za plastenko, da niso v napoto, ko jih ne rabiš. Ima tudi drsno klop, kot sem prej pokazal v prtljažniku, ki če jo premaknem naprej, pomeni, da ni več dovolj prostora za odrasle ljudi, ampak bo pa dovolj za otroke, tako da če rabiš več prtljažnega prostora, še vedno pridejo prav. So pa ti sedeži bolj na trdi strani, bi se želel malo bolj mehke obloge. Trenutno je v ponudbi kar 11 pogonskih sklopov, ki obsegajo bencinske in dizelske pogonske sklope, en priključni hibrid, pa tudi polni AMG 45 s kar 310 kW moči. Zdaj imajo vsi samodejni menjalnik, izbira pa se lahko med sprednjim in štirikolesnim pogonom. Najbolj opazna izboljšava je blaga elektrifikacija bencinskih pogonskih sklopov z zaganjalnim alternatorjem, ki prinese občutnih 10 kW oziroma 14 konjev dodatne moči. Tesni GLA 200, ki z 1,3-litrskim štirivalnikom
poganja prednji kolesni par preko 7-stopenskega dvosklopčnega menjalnika, ima posledično 120 kW bencinske in dodatnih 10 kW električne moči. Te blago hibridni sistemi so zame v takšnih avtomobilih zelo dobrodošli. Za začetek, to je eden tisti, ki se polni sam, zato te to ne rabi skrbeti. Najbolj pomagajo pri odzivnosti in predvsem pri speljevanju iz mesta. Teh dodatnih 10 kW moči je zelo dobrodošlih, njegova hipna odzivnost pa je včasih že skoraj malo preveč odzivna. Rabiš prilagoditi delovanje desne noge, ker lahko kolesa hitro zavrtiš v prazno, ko je malo premalo prijema, kar je v mestu rahlo nerodno, ker te pol vsi gledajo. Oddolži pa se zelo dobro integrirano funkcijo jadranja. Ko enkrat vzdržuješ neko konstantno hitrost, lahko izklopi bencinski motor in to hitrost lahko vzdržuje z elektriko. S tem in z nekoliko lažjim pospeševanjem v bistvu zelo razbremeni motor, kar ima zelo velik in zelo pozitiven učinek na realno kombinirano porabo. Jaz sem se brez truda lahko spustil tudi pod 6,5 litra na 100 km. Tale testni je na pasivnem udobnem vzmetenju. Sicer lahko doplača še pasivnega, športnega ali adaptivnega. To komfortno pa ponudi dobro vodljivost in lahkoten nadzor nad vozilom. Ne navdihuje pa nobene pretirano športne vožnje, kar je točno to, kar si od tega razreda želim in kar bo ciljna publika verjetno tudi pričakovala. V normalnih okoliščinah blaži dokaj učinkovito, edino pri tistih globih grbinah oziroma nepravilnostih, ki zahtevajo malo večji razteku zmetenja, pa je potem kompresija pri udarcu malo prehitra in te treslaji spremljajo skozi sedež, kar ni vedno najbolj prijetno. Sicer pa se mi zdi, relativno za pričakovanja in cenovni rang tega avtomobila, da mogoče ni najbolj izoliran. Že pri naprezanju motorja slišiš velik neprijetnih invazivnih zvokov, pa tudi pri tistih močnejših udarcih se sliši trušč vzmetenja, ki ga potem za povrh vsega lahko povežu še s škripanjem plastike v kabini, kar ni najbolj Mercedes. Kljub nekaj pomankljivostim je celota še vedno prepričljiva, če si želiš Mercedesa. Subjektivno bi rekel, da se mi GLB sicer zdi malenkost bolj zanimiv, pa še dobiš precej več prostora za dokaj podobno ceno. Objektivno pa bi rekel še, da novi BMW X1 ponudi bolj izpopolnjen, bolj celostni paket. In verjetno ne rabim dodati, da če upoštevamo ceno, se najde veliko bolj razumnih alternativ. Ampak kdor se s ceno ne ukvarja, bo pa s tem zelo zadovoljen.